V današnjih novicah med drugim. Sporočilo z mednarodne konference Razvoj podeželja je potrebno pospešiti. 65 let Metliške Beti. Študentje veselo v študijske klopi. Dobar večer. Rdeča nit današnje mednarodne konference Pametne vasi za zeleno, digitalno in odporno Evropo, ki je potekala na gradu Reichenburg v sklopu predsedovanja Slovenije Svetu Evropske unije, je bila pospešitev razvoja podeželja, s čimer bi poskušali preprečiti njegov propad. Na povabilo evropskega poslanca Franca Bogoviča o podpori kmetijskega ministrstva ter pisarne Evropskega parlamenta v Sloveniji so se konference udeležili številni domači in tuji govorci, ki se ukvarjajo s problematiko podeželskih območij. Kako naj naše in evropsko podeželje ustvarimo bolj privlačno za življenje in tako preprečimo njegovo propadanje? Torej je potrebno na tem prostoru poiskati priložnosti za to, da bo podeželje povezano z ostalim svetom, da bomo poiskali zaposlitvene možnosti in možnosti za delo za vse starostne skupine in za oba spola. Koncept pametnih vasi je ena od možnosti. Ta pomeni med drugim tudi konkreten odziv na izseljevanje in staranje prebivalstva na podeželju. Kaj je glavni namen evropske pobude pametne vasi? Gre za holističen pristop razvoja podeželja, vse od kmetijstva, gozdarstva kot dveh osnovnih panog na podeželju, do turizma, energetike, mobilnosti na podeželju, povezljivosti. Ki tudi omogoča skrb za zdravje ljudi na podeželju, še dodaja. Z uporabo sodobnih tehnologij in konceptov bi zajezili izginjanje delovnih mest na podeželju in ustvarili nova, ki bi ljudem omogočala prihodke, primerljive tistim v mestih. Menimo, da bi lahko z eno digitalno mrežo, informativno mrežo, vzpostavili dobre mreže mobilnih storitev. Projekt pametnih vasi je s 3,3 milijona evrov podprl tudi Evropski parlament. Evropska komisija je nedavno predlagala dolgoročno vizijo razvoja podeželja in kot nam je danes posebej za našo televizijo potrdila evropska komisarka Dubravka Šuica, komisija podpira projekt pametnih vasi. Želimo zaustaviti iseljavanja iz ruralnih područja u velike gradove. Smatramo da život na ruralnim područjima može biti jednako dobar i kvalitetan, ako ne i bolji. Podeželje ima pomembno vlogo pri razvoju celotnega lokalnega okolja. To so že pred časom spoznali v občini Krško in aktivno delujejo na razvoju podeželja. Tako da zadnjih 10 let že pravzaprav delamo na digitalizaciji vasi. Zgradili smo preko 500 km optičnih omrežij. V dopoldanskem plenarnem delu je svoje poglede na razvoj evropskega podeželja v dobi digitalizacije predstavila politika. Poenoteno mnenje je bilo, da so pametne vasi evropska akcija za svetlejšo prihodnost podeželja. V popoldanskem delu konference pa je bil poudarek na primerih dobrih praks z področja digitalizacije v različnih gospodarskih in družbenih sektorjih. Sedaj pa v občino Straža. Z današnjim podpisom pogodbe bodo v gospodarski coni Zalog začeli gradnjo meteorne kanalizacije do Krke in umestne retencije za potrebe odvajanja padavinske vode z tega območja. Z naložbo bodo zagotovili nadaljni razvoj oziroma gradnjo na južnem delu, ki jo načrtujeta dva vlagatelja. Naložba obsega izgradnjo meteornega kanala pod železnico v dolžini 270 metrov. V nadaljevanju je zadrževalnik oziroma retencija, zadrževalnik vode v dolžini 110 metrov in pa ki lahko zadrži 1250 kubikov vode. Iz tega zadrževalnika pa se bo meteorna voda odvajala v reko Krko. Izkušnja pač je jesen in mogoče bo malo vreme zafrkavalo, ampak mislim, da bomo to speljali v tem roku, katerega smo predvideli. To je do konca leta. Začetek del sledi takoj po uvedbi v delo.
V 10 dneh bo torej stekla naložba vredna slabih 390 tisočakov, ki jo bo občina krila iz svojega proračuna. Kar zadeva stanje podjetništva v občini pa? Severni del cone je v večini prodan, oziroma so znani lastniki, podjetniki. Nekateri že delujejo novi, podjetniki pridobivajo gradbeno dovoljenje in pa tudi gradijo. Približno 10 podjetij iz lesarstva, ključavničarstva, logistike in drugih panog s sedežem v Zalogu zagotavlja delo 100 zaposlenim, ocenjuje Krštinc. V metliški občini pa so podobno naložbo že zaključili. V industrijski coni Beti so odprli novo gospodarsko javno infrastrukturo, projekt, ki je potekal zadnja 3 leta. Ob tem so obeležili še poseben jubilej, 65-letnico ustanovitve podjetja Beti. Glavna naloga projekta je bila urediti degradirano območje. Za vsa dela so porabili 461 tisoč evrov, od tega je Evropski sklad za regionalni razvoj prispeval 308 tisoč, državni proračun skoraj 103 tisoč, občina pa jih je zagotovila 50 tisoč. Vse to za boljše bivanje 7 podjetij v industrijski coni. Smo jim morali zagotoviti na nek način dostop do javne infrastrukture in to smo s tem projektom lahko tudi naredili. Torej, vsak sedaj ima dostop po cesti do svojega objekta, ima svoj vodovodni priključek, elektropriključek, internetni priključek oziroma optični kabel in povsem novo elektroomrežje. Otvoritveni trak sta z županom prerezala izvršna direktorica podjetja Beti Maja Čibej in državni sekretar na Ministrstvu za gospodarski razvoj in tehnologijo Simon Zajc. Po njegovih besedah so domači podjetniki zdaj dobili površine za nadaljno rast in razvoj. Mi si ne želimo zidati na novih zemljiščih, ampak najprej želimo degradirana območja preoblikovati in pripraviti za to, da se da tam postaviti nove investicije. In to se tukaj dogaja in smo zelo zadovoljni. Seveda smo tudi z sredstvi, ki jih imamo na razpolago tako iz evropskega proračuna kot naših, takšno investicijo podprli. Zdaj si pa želimo, da pridejo čim prej nova podjetja in nova delovna mesta. Leta 1956 je bilo ustanovljeno podjetje Beti, včeraj je bilo torej dvojno praznovanje. Veseli smo v bistvu, da Beti praznuje 65 let, ker v preteklosti ni šlo vedno vse gladko in enostavno, ampak danes smo tukaj in delamo že načrte za naprej. Beti, ki zaposluje 145 delavcev iz lokalnega okolja, je trenutno v procesu reševanja negativne finančne situacije. Mi imamo ne nazadnje še vedno 4,3 milijone dolga do DUTB in ta postopek, ki se je zdaj začel, da DUTB prodaja terjatve in gospod Kozjan svoj lastniški delež, je namenjen temu, a ne, da poiščemo nekega ustreznega partnerja, ki bo podjetje lahko podprl za nadaljni razvoj. Inovativnih idej imajo vsekakor še veliko. Pred kratkim so razvili inovativno in trajnostno prejo, narejeno iz 100% recikliranih plastenk. Na novomeškem glavnem trgu so do 22. oktobra na ogled letošnje nagrajene inovacije Gospodarske zbornice Dolenjske in Bele krajine. Z namenom spodbuditi inovacijsko dejavnost, povečati konkurenčnost gospodarstva v regiji in širši javnosti predstaviti inovacijske dosežke, ki so plod domačega znanja, je zbornica prvič pripravila javno razstavo inovacij, ki jih je 22. Na letošnji razpis za najboljše inovacije je podalo predloge 163 inovatorjev. Komisija jih je ocenila glede na inventivno raven, gospodarske rezultate in napovedi ter trajnostni in okoljski vidik. 8 inovacij si je prislužilo zlato, 13 srebrno in 1 bronasto priznanje. Jasmina Avbar za biorazgradljivo gobico za pomivanje posode. Inovacijo je prijavila. Zato, ker se mi zdi, da se po naravi bolj kaj ne tepta, pozabimo pa, da je treba tudi mečkan dati priznanja. Ne sam nam, pač tudi, da vidimo, da se z naravnimi stvarmi zna inovacijo narediti. Krka je leto za inovacije prejela 4 zlata in 4 srebrna priznanja. Gotovo poteka veliko aktivnosti, ki so povezane z razvojem novih izdelkov, tehnologij, kar pa je včasih v čem skrito. Nekaterih inovacij se hitro zavedamo, nekatere pa je
potrebno posebej predstaviti. Inovacije so plod dela na različnih področjih, pa vendar. Skupno je tist inovativni duh zaposlenih, inovativna kultura, ki jih podjetje vzgajajo znotraj samih podjetij in pa na koncu tist inovativni preboj ali pa konkurenčni preboj na trgu, katerega podjetja dosežejo s temi inovacijami. Rezultati vlaganj v razvoj in inovacije so tako odlični kazalniki uspešnosti poslovanja gospodarskih družb Dolenjsko-Belokranjske regije, kar se kaže tudi v vsakoletnih rezultatih poslovanja regije. Želja je, da čim več ljudi si ogleda to razstavo, vidi inovacije, ne nazadnje vidi, kdo so avtori teh inovacij, ker s tem želimo dejansko vplivati tudi na inovacijsko kulturo v naši regiji. Na njihove razpise, Kordiš ponosno pove, so inovatorji v 14 letih prijavili 275 inovacij, podelili pa so jim 94 zlatih, 127 srebrnih in 41 bronastih priznanj ter 13 diplom. Veseli jih, da so po številu prijavljenih inovacij najuspešnejša regija v Sloveniji. Za nekatere šele prihodnji teden, za mnogo študentov pa se je že danes začelo študijsko leto 2021-2022. Ob izpolnjevanju enega izmed pogojev PCT bodo študij začeli v predavalnicah. Dopoldne smo preverili utrip na Novomeški univerzi. Prvi so vstopili v hram učenosti študentje Fakultete za zdravstvene vede. Popoldne so se jim pridružili še iz programa strojništva. Sara iz Kopra se veseli študija v Novem mestu. Ja, strah me je malo, tako malo živčno, ampak bo šlo, bomo se potrudili. Novomeščanko Tjašo je med drugim pritegnila bližina univerze. Jaz sem hotela zdravstveno, nekaj v zdravstvu biti, pa sem zato šla sem. Ja, praksa je veliko, pa da drugače drugo bom pa danes vedel. Kljub negotovim razmeram v zdravstvu so mladi jasni v svoji izbiri študijske poti. Bi si želela nadaljevati v tej smeri, tako da bom nekoč to, kar si želim. Ja, nekdo mora pomagati, a ne? Na univerzi, ki združuje 4 fakultete, se veselijo novega študijskega leta. Ponosni so na največje število študentov doslej, prek 1000. Največ študentov ima Fakulteta za zdravstvene vede, čeprav poraz študentov beležijo pa vse fakultete članice Univerze v Novem mestu. Tu je nedvomno dokaz kakovostnega dela Univerze v Novem mestu in pa atraktivnih študijskih programov, ki jih okolje jugovzhodne Slovenije in širše potrebuje. Letošnje leto se torej začenja v živo. Za študij v predavalnicah morajo tako zaposleni kot študentje izpolnjevati enega izmed pogojev PCT. Odlok tudi določa, da fakulteta zagotavlja samotestiranje oziroma prostor za samotestiranje vseh, ki ne izpolnjujejo pogoja. Zamejili smo cono takoj za vhodom, kjer se pač preverja. Všeč mi je, da imamo realen stik s predavatelji in pa absolutno z mojimi kolegi sošolci. Da bi le končali študijsko leto v predavalnicah, je želja študentov, pa tudi, da bi lahko v kliničnem okolju opravili predpisano usposabljanje. Izvedeno bo tako, kot je bilo preteklo študijsko leto, problemi so bili, vsi smo bili s tem soočeni na novo, bo pa izveden v kompletu, izpolnjevati morajo iste pogoje, kot izpolnjujejo delavci v kliničnem okolju. Želijo si, da bi se študentje počutili dobrodošle, zato jim nudijo različne oblike podpore, tudi v sklopu kariernega centra, v katerem pripravljajo. Delavnice kariernega centra, okrogle mize, posveti, neformalna srečanja, stiki z gospodarstvom, negospodarstvom, lahko odločajo o svojih interesih, ki jih imajo, krepijo povezave med študenti, med diplomanti, povezave z alumnim klubom in pa seveda potem tudi povezave z samim poslovnim svetom. Na slovenskih višjih in visokošolskih zavodih bo sicer letos poslušalo predavanja približno 71 tisoč študentov. Uspešno študijsko leto jim želimo, vsem skupaj pa prijeten vstop v oktober. Naredite si lep večer in še lepši konec tedna.